Torej, pred nami je knjiga o Juriju Slatkonji, Ljubljančanu, visokemu cerkvenemu dostojanstveniku in glasbeniku, ki je močno zaznamoval srednjeevropsko kulturno in cerkveno zgodovino na prehodu iz 15. v 16. stoletje. Knjigo sestavlja 7 poglavij, urejenih v 3 vsebinskih sklopih. Napisali so jih 2 raziskovalki in 5 raziskovalcev, strokovnjakov na svojih področjih. Znanstvena monografija je opremljena z dodatnim uvodnim besedilom, ki bralca seznani z starim in novim o Juriju Slatkonju. Zaokroža pa jo preglednica njegove življenjske poti ter seznam arhivskih virov in starejših tiskov, uporabljene literature, uvrščenega slikovnega gradiva ter seveda imensko kazalo. Knjigo sva uredili Liljana Žnidaršič-Golec in Metoda Kokole. Osrednji del knjige vsebinsko sledi tematikam, ki so bile v obliki krajših ustnih prispevkov predstavljene na mednarodnem znanstvenem srečanju v soorganizaciji Slovenske matice in ZRCS ZUJA septembra leta 2022 ob 500-letnici Slatkonjeve smrti na Dunaju leta 1522. Tudi pričujoča knjiga je izšla v sozaložništvu in sicer v zbirki odstiranja Slovenske matice. Pa se sprehodimo čez vsebino. Prvi tematski sklop, naslovljen zgodovinsko-biografski oris, prinaša 2 biografski poglavji. Prvo je napisala dr. Liljana Žnidaršič-Golec in opisuje življenje Jurija Slatkonje do imenovanja za dunajskega škofa leta 1513. Torej opisuje njegovo razvejano socialno mrežo predvsem na področju današnje Slovenije. Drugo poglavje je prispeval avstrijski zgodovinar, muzikolog avstralskega rodu Grantley MacDonald, ki je strokovnjak za dunajsko kapelo in čas Maksimiljana I. Njegovo poglavje urisuje življenje Jurija Slatkonje v času, ko je bil dunajski škof in do smrti, torej 1513 do 1522. Predvsem se posveča Slatkonjevi vlogi učenjaka in mecena na Dunaju. Drugi sklop, osrednji sklop je dejansko posvečen glasbi, naslovljen je Kar Jurij Slatkonja in glasba. V njem 2 avtorja in 1 avtorica opisujejo Jurija Slatkonjo v slovenskem glasbenem zgodovinopisju. Ta del je prispeval dr. Klemen Grabnar iz naše ustanove. Jurija Slatkonje poznamo v glasbeni zgodovini že od zadnjih desetletij 19. stoletja in dr. Grabnar se je posvetil dosedanjim raziskavam kritično, torej ocenil je, kaj v teh raziskavah je bilo pravilno in kaj ne in kaj morda ne. V zadnjem delu pa se je posvetil Slatkonji kot skladatelju. Znano je, da je napisal vsaj 2 večglasni skladbi. Dr. Marko Motnik, prav tako z naše ustanove, se je posvetil analizi tega zmotnega dejstva, da je bil Jurij Slatkonja ustanovitelj dunajskih dečkov oziroma dunajske dvorne kapele, kar je v svoji raziskavi odločno zanikal in dokazal, da dunajske dvorne kapele takrat ni bilo. Bil je vodja cesarjeve dvorne kapele, ne pa dunajske. Dr. Katarina Šter pa je prikazala glasbo v času Jurija Slatkonje na našem ozemlju, torej kaj je lahko slišal, česa se je lahko naučil v domačem okolju. Zadnji 2 poglavji sta namenjeni umetnostni zgodovini, torej prvi dr. Gašper Cerkovnik je opisal upodobitve Jurija Slatkonje, predvsem najzgodnejše, od katerih sta najbolj znani njegov epitaf
in upodobitev v okviru zmagoslavnega sprevoda Maksimiljana I. Dr. Matej Klemenčič pa je natančno analiziral že omenjeni epitaf, ki se danes nahaja v Dunajski stolnici svetega Štefana in s primerjalno analizo postavil predpostavko, da bi morda lahko ta epitaf sklesal kipar Ozbald Kittel, ki je tudi avtor epitafa Krištofa Rauberja v Gornjem gradu. In na koncu, kaj je novega v tej knjigi? Temeljita nova biografska raziskava je potrdila, da je bil Jurij Slatkonja rojen v Ljubljani in se je prvotno pisal Slakonja. Vemo, kje je stala njegova rojstna hiša, na današnjem Ciril-Metodovem trgu 7, in z arhivskimi podatki so dokazani njegovi številni socialni stiki tako v času njegovega vzpona v cerkveni hierarhiji, kot tudi pozneje v času njegovega škofovanja na Dunaju. Podrobneje so bile raziskane njegove vezi s karizmatičnim cesarjem Maksimilijanom I., povsem ovržena je bila doslej v literaturi vedno znova in znova ponovljena trditev, da je bil ustanovitelj Dunajske dvorne kapele, torej ustanovitelj zbora Dunajskih dečkov, kar ne drži. Jurij Slatkonja je bil vsekakor odličen glasbenik, skladatelj, avtor glasbenih besedil in cenjeni organizator ter vodja cesarjeve dvorne kapele. To pa je bila tedaj še precej mobilna enota, ki je delovala nekako med Innsbruckom in Dunajem in se je selila. Ni pa bila to torej Dunajska dvorna kapela. Slatkonja je bil v tesnem stiku z nekaterimi tedaj vodilnimi skladatelji, kot je bil na primer Heinrich Izak, ki je uglasbil Slatkonjevo besedilo Optime Pastor. Natančno je na primer opisano ozadje in simbolni pomen tega glasbenega dela. Kritično je bilo vrednotenje dosedanje glasbeno-zgodovinsko poročanje o Slatkonji in predstavljeno njegovo skladateljsko delo. V zadnjem poglavju, pa kot že rečeno, je bila postavljena nova teza o morebitnem avtorju Slatkonjevega slavnega nagrobnika v Dunajski katedrali. Torej, novo odkrita dejstva in spoznanja so ustvarila podlago in odprla številne vsebinske smeri za nadaljne raziskave, tako dela Jurija Slatkonje, kot tudi širšega kulturno-zgodovinskega dogajanja njegovega časa v srednjeevropskem prostoru. Hvala.